Prvi večer, spoštovane dame in gospodje, lep pozdrav na javni tribuni z naslovom Slovenija in migrantska kriza. Zbor za republiko in Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve zaskrbljeno spremljata množično migracijo v Evropo in odziv slovenske države na kulturna, civilizacijska in varnostna tveganja, ki jim je tudi Slovenija ob tem izpostavljena. Pozdravljam udeležence tribune, in sicer dr. Dimitrija Rupla, dr. Ivana Šketica, gospoda Janeza Janša, gospoda Aleša Kolsa. Po njihovi predstavitvi problematike, seveda, če bo čas dopuščal, bo tudi možnost podati posamezna vprašanja. Ja, globalizacija dobiva za migrantsko krizo nove razsežnosti. Trgovina, znanje, informacije ne poznajo več meja. Smo res že na pragu nove dobe, ko tudi milijonski valovi beguncev in migrantov ne bodo več poznali tujih meja in se bodo neomejeno razlivali po evropski celini. Dr. Dimitrij Rupel, veliko izkušenj imate s zunanjo politiko. Kaj je razlog za današnjo selitev narodov? Kako je to možno? In kakšne posledice lahko pričakujemo predvsem v našem delu sveta? Izvolite. Lep pozdrav sem skupaj. Hvala za priložnost, da sodelujem pri tej okrogli mizi, ki se mi zdi zelo pomembna. No, vprašanje, ki si ga zastavil, Francej, je vprašanje, kot pravijo Američani, za milijon dolarjev. Najprej, seveda, je po mojem potrebno razložiti in vedeti, kaj se dogaja. Deloma gre za beg, jasno, deloma gre za preseljevanje. In ti dve kategoriji, oziroma ti dve dejavnosti, ali to dvoje dogajam, se pogosto meša. Nekateri ljudje v resnici bežijo pred vojno in življenjsko nevarnostjo. Vojna je povezana z verskimi spori, če me vprašate, kje so razlogi, verski spori, dediščina kolonializma, ostanki hladne vojne. Ampak vse to na Bližnjem vzhodu traja že 60 in več let. Ko se je hladna vojna končala v Jugoslaviji, nekateri se tega še dobro spominjamo, so ljudje bežali v najbližje varne države. Recimo Bosanci v Slovenijo, kar je bilo logično. To, da so se Sirci zatekli v Turčijo, je normalno. To je v bistvu prva varna država. Selitev iz Severne Afrike, Bližnjega vzhoda, iz Azije v Nemčijo in v Skandinavijo pa je nekaj novega in ni povezano samo z vojno. Tu gre za, jaz bi temu rekel včasih, nekateri se boste spomnili izraza ameriški sen. Tukaj gre tudi za evropski sen, kot je šlo nekoč za ameriški sen. K temu je veliko prispevalo medijsko upodabljanje evropskega življenja, udobja recimo, v primerjavi s tem življenjem, ki ga živijo drugi v teh pokrajinah oziroma v teh delih sveta. Podoba evropskega blišča, udobja, blaginje, torej novi mediji, ne samo televizija, ampak seveda mnogi drugi vezani na računalnike, telefone in tako naprej, prispevajo k temu nekaj. Seveda, mislim, da je logično in je potrebno omeniti, da je veliko prispevalo tudi vabilo Angele Merkel septembra 2015. Bistveno vprašanje po vam pripričanju je, kakšno politiko zastopa Evropska unija.
kaj hoče Evropska unija in kako Evropsko unijo doživljajo ne evropejci, arabci, muslimani. Evropska unija daje v tem trenutku vsaj vides nekoliko neurejene, ali pa še bolje rečeno, nekoliko zmehčane skupnosti. Spomnite se znanega Kaganovega rekla, gesla, da je Evropa iz Venere, Amerika je iz Marsa. Torej, Evropska unija ima probleme demografije, ima probleme pomankljive obrambe, to velja tudi in še posebej za Slovenijo. Neučinkovite policije, obmejne straže, nimamo dobro urejene v Evropi, zdaj o Sloveniji niti ne rečem več. Da seveda ne govorimo o bančni in o finančni krizi in tako naprej. Zdaj, jaz se spomnim, ko sem bil veleposlanik v Združenih državah Amerike, so se tu pa tam norčevali iz Evrope in iz Evropske unije, češ, da ima vodjo, oziroma takrat je bil Santer, torej predsednik komisije, iz države s 500 tisoč prebivalci, skratka za ameriške pojme in za pojme v mnogih drugih državah je to, da ima Evropska unija recimo ne dovolj močne voditelje problem. No, lejte, Evropska unija, Evropa sploh, je utemeljena na Vestfalskem sistemu. Vestfalski sistem ali pa Vestfalski mir je sledil 30-letni vojni. In seveda Vestfalski sistem je velika sprememba in velika pridobitev za evropske razmere. Na njem je utemeljena državna suverenost, nedotakljivost meja, delitev med civilno in cerkvino sfero in tako naprej. Zdaj, v to sfero vdirajo zdaj elementi, ki se jih spominjamo iz 30-letne vojne v Evropi. Vi veste, da je bila 30-letna vojna med protestanti in katoličani. In marsikaj iz sporov med muslimani ene in druge vrste, šiiti in suniti, spominja na to. Tu imamo zdaj nek nov pojav, ki se mu reče islamska država. Islamska država si ne želi samo državo, si ne želi samo države z mejami, ampak islamizacija vsega sveta. To je bistvo islamske države. Ne samo se zaustaviti nekje in si zgraditi nek dom, ampak dejansko preplaviti z islamom cel svet. Radikalni muslimani mislijo, da evropejci živijo v zmoti nesreči in jih je treba odrešiti, kar seveda pomeni, da te selitve, če vsebuje tudi ta element, ta premislek, prinašajo destabilizacijo Evrope. To je po mojem prepričanju največji problem. Ej, kar se Slovenije tiče, France, bom takoj nekal. Slovenija mora nadzirati šengensko mejo, ne glede na Grčijo. Šengenske meje v Makedoniji najbrž ne bo tako lahko organizirati oziroma brant, kajti Makedonija ni članica Evropske unije. Da obmejni organi ne morejo obvladati toka migrantov, to seveda ni res. Pri nas bi lahko naši obmejni organi obvladali tok migrantov. Poglejte, eno samo londonsko letališče procesira 100 tisoč potnikov na dan. Če Slovenija nima dovolj policistov, najbrž morajo pomagati še druge države, mora tu se, to rečem, izkazati Evropska unija. Pred nekaj dnevi sem zasledil izjavo hrvaškega notranjega ministra, da nameravajo transportirati migrante iz Makedonije na avstrijsko mejo, to pa pomeni v Slovenijo. Kritiki politike, in to s tem bom končal, kritiki politike varovanja slovenske južne oziroma šengenske meje nasprotujejo oviranju, skozi govorijo o tem, da nekdo hoče ovirati svobodo gibanja. Seveda Slovenija ne more biti odgovorna za svobodo gibanja zunaj Slovenije in zunaj Evropske unije. Varovanje šengenskega sistema pa je ravno nasprotno, omogoča svobodo gibanja v Evropi. Če bi se uklonili zahtevam teh kritikov, bi se nenadoma zamajala slovensko-hrvaška meja, k
ker je gotovo, ali pa se bojim na interesu Hrvaške, po škandalu z arbitražnim sporazumom pa sploh. Toliko moja stranja v početku. Hvala lepa. Hvala, dr. Ruklu. Na vsakih nekaj 10 ali 50 let se tudi slovenski narod sooči z obsežnim notranjim pretresom. V takih trenutkih je za narod usodno pomembno, da premoremo sposobne ljudi, ki pravočasno opozorijo na bližajoči se cunami in sprožijo zaščitne ukrepe. Gospod Janez Janša, veliko izkušenj imate v vodenju države. Kaj migrantska kriza pomeni za Slovenijo? Kaj bi pomenilo, če bi sprejeli 200 tisoč migrantov in jim podelili državljanstvo, kot predlagajo nekateri levi politiki? Je ogrožena celo naša ustavna ureditev in narodnostna identiteta? Kako zaščititi slovenski narod in istočasno človekoljubno pomagati pomoči potrebnim beguncem? Izvolite. Ja, hvala lepa. Zdaj to, kar se dogaja z aktualno migracijo na jugo proti severu, velik del evropske politike imenuje solidarnost. Pravijo, da na 100 tisoč ljudi, ki prihajajo in spadajo v različne kategorije, ne, Evropa sprejema jih solidarnost. To seveda ni res. Zaradi takšnega evropskega pristopa k problemu migracij bo veliko ljudi umrlo. Najprej ne v Evropi, ne? Kasneje upajmo, da lahko tudi, čeprav upajmo, da se to ne bo zgodilo, ampak tukaj preprosta matematika odgovarja na to vprašanje. Zdaj, Evropa nima neomejenih kapacitet. Evropa ne more fizično sprejeti vse, ki bi v Evropo želeli. To je nemogoče. Nemogoče. Če bi samo 10% teh, ki želijo v Evropo, Evropa sprejela, je to konec Evrope. Je to konec te civilizacije, ki jo danes poznamo v Evropi, z vsemi dobrimi in slabimi lastnostmi. To, da je Evropa, predvsem Nemčija in Skandinavija, v lanskem letu sprejela več kot 1 milijon migracij. Glede na strukturo teh migracij pomeni, da so se kapacitete Evrope v veliki meri zapolnile tako s tistimi, ki so pomoči potrebni, kot s tistimi, ki pomoči niso potrebni. Danes največja kategorija teh, ki so lansko leto prišli, okviru tega migracijskega vala čez Zahodni Balkan, oziroma čez Balkan, po balkanski poti, so za boj sposobni moški. To je daleč največja kategorija. Šele potem so otroci pa družine z otroci. Ker kapacitete niso neomejene. To, da se je sprejemalo vse, brez razlike, brez kakršnekoli selekcije, pomeni, da se v prihodnosti ne bo moglo sprejeti mnoge, ki pa so dejansko ogrožene in bodo ti umrli v spopadih, v državah, kjer do teh spopadov prihaja. Ali zaradi prenatrpanosti, slabih higijenskih, zdravstvenih in drugih razmer v nekaterih begunskih taboriščih v sosednjih državah. Torej, temu ni možno reči solidarnost, ne? Prej obratno. Solidarnost je tukaj malo. Čeprav je pri tem projektu sodeluje veliko ljudi z iskrenimi nameni, ker mislijo, da dejansko pomagajo tistim, ki so pač, če že niso ogroženi, pa so prišli iskati boljše življenje v Evropi. Ampak zato, ker so se kapacitete zapolnile v 3/4 s tistimi, ki niso bili neposredno ogroženi, ne, je dejansko življenjsko ogroženih na 100 tisoč ljudi. Je toliko lažna solidarnost. Tudi v Sloveniji ni nič drugače s tem. Ne gre za solidarnost, gre za
Gre za politiko, za politično paradigmo. Če berete programe evropskih socialističnih strank, v tistih točkah, kjer piše o migracijah, ste videli, da nekateri bolj prikrito, drugi pa zelo odkrito govorijo o tem, da Evropa pač migracije potrebuje. Socialisti potrebujejo migracijo zaradi novih voljivcev. Na tej točki migracije je bila dolgoletna, več desetletna bitka oziroma politični spopad recimo med našo politično grupacijo, med Evropsko ljudsko stranko in socialisti. In je bilo to eno od pomembnih vprašanj, kjer so se ti dve grupacije ločevali. Zdaj, za neko doslej še nelogično pojasnjeno, spremembo politike nemške CDU, se je ta razlika zabrisala in je kaos popolno. Ne? Ker Nemčija ni kdorkoli, ne? Je pač gospodarski motor Evropske unije, v veliki meri tudi daleč najbolj vpliven politični faktor znotraj Evropske unije. In ker Nemška CDU tukaj je ključna vladna stranka, to vpliva na celotno Evropo in tudi širše. Zgaj prišlo do te zmede, jaz ne poznam logičnega odgovora. Bil sem zraven, ko so bili najbolj odgovorni ali pa najbolj odgovorne povprašane po tem odgovoru in so molčali. Posledice so pa tukaj. Posledice so tukaj in se jih zdaj gasi na vrat na nos. Zdaj Slovenija prišlo, zdaj da preskočimo in skrajšamo odgovor, Slovenija prišlo do pravzaprav na političnem prizorišču enake ločnice, no? Kot je trajala, kot je ustrajala na evropskem političnem prizorišču, dokler ga nemški pristop ni zabrisal in povzročil kaos. Ne? Slovenija smo dokaj odkrito, lahko brali recimo v Mladini uvodni, kjer vodničar apelira na Slovence, naj se kar pripravimo na 50 tisoč novih državljanov, da je to dejstvo in to je to. Jaz smo slišali enega od poslancev Združene levice v slovenskem parlamentu, ki pa je rekel, da bi jih moral sprejeti 200 tisoč. Ne za prvo, ne za drugo številko ni nobene solidarnosti. Ne? Je pač želja po uvozu novih voljivcev. Zdaj, kakšna je cena, kakšna bi bila cena, to vsi vemo. Tako da veliko tega, kar mi danes ne opazujemo in mogoče, mislim, mogoče razlagamo, kot da gre za nesposobnost vlade, kot da gre za nesposobnost slovenske politike ali po oblasti, moramo imati tudi iz tega zornega kota. Ne gre vedno za nesposobnost, gre za hoteno ravnanje. Zdaj, od pomladi lanskega leta, ko se je ta begunski val začel krepiti, ni ga povzročila Merklova, ker takrat ni dala še bene izjave, ga je pa okrepila potem, rekel, koncem poletja, z, ne samo s tisto izjavo, pa z nemško politiko, in do tega vprašanja. Tudi Švedi so enako ravnali, še nekatero druge države, ne, in se danes zelo kesajo. Ampak najkasneje spomladi lanskega leta je bilo jasno, ne, kaj se bo dogajalo in kaj se lahko na koncu zgodi. Mnogi smo opozarjali na te zadeve, predlagali rešitve, pravočasne rešitve, ki bi obvarovali Evropo mnogih nevarnosti, pa tudi na koncu, seveda, če je prišlo do pravočasne triaže na šengenskih mejah, obvarovali veliko življenj. Pa se pravzaprav nič od tega ni upoštevalo. Nič od tega se ni upoštevalo, pa se je upoštevalo potem, ko zadeve že niso imele enakih rezultatov, kot bi jih imele, če bi se rešitve uporabljali pravočasno. Nekje sredini lanskega leta je en od ključnih pridobitev evropskega projekta, to je prostor svobodnega pretoka ljudi oziroma šengensko območje, začelo razpadati.
Šengenska meja je padla v dveh državah, v Grčiji in v Sloveniji. Zmeni tega niste pravzaprav nikoli slišali v kakih uradnih izjavah, je to nesporno dejstvo. Ne? Šengenska pravila se kršijo v Grčiji in potem, če gledajo ti ljudje iz Grčije preko Makedonije in Srbije in Hrvaške v Slovenijo, ponovno na hrvaško-slovenski meji. Prašno zanemarljivo število ne, teh migrantov se je obravnavalo skladu šengenskimi pravili. Se je pa na veliko lagalo, koliko pa smo poti so se pobere in tako naprej, ne, dokler pač uradne statistike niso pokazale, da vsi lažejo. Ne. In da si zatiskajo oči, češ sej. Ne. Ker jih Nemčijo sprejema, pač čim hitreje čez državo in tako dalje. To je zelo kratko vidno. Ne. Zelo kratko vidno, ker ko se pač pride v ta prostor, se lahko gre kamorkoli in ko se lons v enem delu napolni, potem pač voda steče v druge dele. Ne? In stalno zatrjevanje slovenskih oblasti, češ sej prosilcev za azil v Sloveniji je zelo malo. Ne? In to stanje se lahko spremeni v dveh dnevih in to drastično. V dveh dnevih, glede na to, kaj se dogaja na tej poti. In se vse glede na sedanje stanje v zahodni Siriji, kjer je rusko bombardiranje pognalo v beg na 100 000 ljudi. In so lahko tukaj, ob tem, da Grčija še vedno nudi zelo hiter transport, ki je sicer plačljiv, ni brezplačen, kot pri nas v 7 dneh, ko se vremenske razmere malo popravijo. Ko je na nekem pomembnem sestanku junija lani nekdo predlagal, da bi moral angažirati NATO pri varovanju šengenske meje, je bil tako napaden, da se do konca sestanka ni več oglasil. No, včeraj je NATO sprejel sklep, da se bo NATO angažiral. Ne? Vsaj pri opazovanju in pač analiziranju in dostavljanju informacij in tako naprej. Danes je tudi Evropska komisija po 2 mesecih najav dala nek ultimat Grčiji, ne, da v 3 mesecih zagotovi varovanje šengenske meje. 3 mesece je malo dolga doba. Poleg tega vprašanja, kako se bo Grčija odzvala, je pa dejstvo, da Grčija lahko s četrtino svoje mornarice v 2 dneh prekine ta tok. Zapleni čovne, tem, ki pač služijo na nesreči in revščini in s pomorsko blokado to mejo zavaruje. Ne. Vendar se to ne dogaja, ker so grški ministri javno grozili, ne, mogoče se spomniti do teh izjav, da se bo Grčija prisilila sprejeti ta tretji paket finančne konsolidacije, potem bodo Evropo preplavili begunci. In to delajo. Zdaj slišimo še strani turških oblasti, podobne grožnje. Če ne bo dovolj denarja, potem ne, bomo ljudi naročili na avtobus, je bodo še hitrejši pri vas. S tem, da Turčijo je tukaj do neke mere možno razumeti. Ne. Turčija ima milijone sirskih beguncev, zato namenja relativno velika sredstva in tako dalje. Pri Grčiji je po obratno, ne? Grčija pa dobiva zelo velika sredstva, pa prašno ne skrbi niti za enega. Ne? Tisti, ki pridejo s čovni, mora potem plačati trajekte in to je trenutno najboljši posel Grčiji izven turistične sezone. Ne? Vsi mora plačati ta prevoz, ni tako kot pri nas. Zdaj, Evropa bi tukaj že zdavno lahko reagirala, vendar ni reagirala. Ne? Zdaj deloma so si ti ukrepi namerno upočasnjeni in preprečevani zaradi te socialistične paradigme. Danes je v Evropi več socialističnih predsednikov vlad kot pa konservativnih, oziroma strani EPP-ja. Imajo relativno večino v evropskem svetu. Niso vsi za takšno politiko, so tudi nekateri zelo proti, recimo slovaški socialisti. Ampak
stvari se ne odvijajo v realnem času. In zelo podobno je pač tudi v Sloveniji. Ne. Slovenija bi takrat, ko je Madžarska najavila, da bo zaprla mejo, morala najaviti enak ukrep. Ne. In te reakcije bi se pač prenesle navzdol po tej balkanski poti. Na koncu bi se ustvaril, bi se pravočasno ustvaril tolikšen pritisk na Grčijo, da bi to, kar se zdaj dogaja s tem današnjim ultimatom Evropske komisije, se zgodilo lani, je bil ta problem že zdavno rešen. Tudi ta dogovor v zvezi s Sirijo, do katerega je nekaj ohlapni obliki prišlo ravno v teh dneh, bi se prej zgodil, verjetno bi na 10 000 ljudi manj umrlo, če bi to pravočasno ukrepilo. Slovenija je imela to možnost takrat v rokah, pa je pač ni potegnila. Ko smo, za razliko od tistih, ki pravijo, da je Slovenija nehumana zato, ker je postavljala to ograjo, mi so odgovorni za mnoge tragedije, zato, ker tega nismo pravočasno naredili, ker pač teh ukrepov tudi nismo uporabili in Schengena nismo spoštovali. Zdaj, čez 10 let, ko se bo tako ali drugače, ne, če ne drugače zaradi tega, ker se bodo potencijali vojne izčrpali, vsake države se slejko prej, ne. Ko prišlo do neke stabilizacije razmer, ko se bo gledalo, kdo je naredil kako napako in kdo je za kaj odgovoren, bo tle Slovenija precej visoko na stranotinem stebu. To tisti, ki smo pravočasno opozarjali, pa seveda nismo prodrli, ker se ne gleda na vlado, ampak se pač gleda na državo. Je to pač zelo neka žalostna perspektiva. Je pa trenutno, in s tem zaključujem, zadeva popolnoma odprta. Zadeva popolnoma odprta, ne da se, po toliko zgrešenih potezah se ne da z gotovostjo napovedati, da bodo naslednje poteze, ki jih bo vlekla Evropska unija, pa ta prave. Še manj se to da napovedati za poteze slovenske vlade. Videli ste lani jeseni, kako se je stanje v 2 dneh, ne. Ko se je ta val ukrepil, približalo izrednim razmerom, ne, v Sloveniji, ne, ko so ljudje sedeli pred hišo in gledali na cesto, kdaj bodo prišli k njim. Takšna psihoza je bila, to se lahko vrne v nekaj dneh, v Sloveniji. Marca so v 3 zveznih nemških državah volitve, ne, tam bo prišla pač do izraza politična cena. Teh napak, ki so se zgodile v Grčiji, to bo drastično privolilo na mnoga ravnanja, tako da prihodnji tedni in meseci bodo vzeli z migrantsko krizo. Videli velike preobrate in glede na to, da je Slovenija tako na neuralgični točki, ne, bo vsaj del tega zajelo tudi nas. In zato je ta razprava, s katero opozarjamo na nujnost pravočasnega ukrepanja, več kot potrebno. Janezu Janši. Glejte, pred več kot 20 leti je harvardski profesor Huntington napovedal 3. svetovno vojno kot vojno med zahodno in nezahodno civilizacijo. Na to se je rodilo mednarodno gibanje razumnikov in kulturnikov, ki so želeli odgovoriti na to grožnjo za iskanjem skupnih pozitivnih točk v vseh religijah in kulturah. In generalna skupščina OZN je leto 2001 razglasila za leto dialoga med civilizacijami, Evropska komisija pa leto 2008 za evropsko leto medkulturnega dialoga s poudarkom na dialogu med krščanstvom in islamom. Takrat je bilo čutiti upanje, da je sobivanje krščanstva in islama možno, s tem pa tudi integracija muslimanov v evropski kulturni prostor. Glede na to, da za migranti prihaja neka druga podoba islama, kot smo ga bili vajeni v nekdanji Jugoslaviji iz naših evropskih balkanskih republik.
Sprašujem dr. Ivana Štuheca, ali tega upanja po sožitju ni več? Je možno in kako bi bilo možno sprejeti islam v evropski prostor, ne da bi izmaličili vrednostni sistem, na katerem temelji Evropska unija, pa tudi slovenska ustava? Je pred nami res spopad civilizacij? Lep dober večer tudi z moje strani. Zapravičujem, ker imam malo počen glas. Ampak moj glas je približen takšen, kot je evropska civilizacija trenutno. Torej je potreben zdravljenja in Evropa je potrebna zdravljenja. Zdaj to vprašanje je seveda dost široko, kompleksno in glede na čas, ki je pred nami, je potrebno se na nek način omejiti in nekako fokusirati na določene vidike. Vseh se ne da v tako kratkem času odpirati. Najprej bi opozoril na neko tezo, ki se na nek način v Evropi uveljavlja in se uveljavlja tudi v slovenskem prostoru. Eden od glavnih protagonistov te teze v zadnjih tednih je gospod Tine Hribar v sobotni prilogi Dela, kjer skuša utemeljevati monoteistične religije, predvsem krščanstvo in islam, kot tiste, ki v svojih temeljih ali pa v svojem izvoru dejansko nosijo na nek način agresivnost oziroma so po svoje tudi povod za vse to, kar danes gledamo ali pa smo gledali tudi v preteklosti. Jaz se seveda s to tezo globoko ne morem strinjati in tu se postavlja nekaj temeljnih vprašanj, ki kljub dobri volji, kljub dialogu, kljub medsebojni odprtosti, kljub temu, da v Evropi seveda prisegamo na toleranco, da prisegamo na svobodnega subjekta, da prisegamo na pluralnost, na multikulturnost, multireligioznost in tako naprej. Ne glede na vse te vrednote, ki jih je Evropa zgradila predvsem v zadnjih stoletjih, lahko rečemo tudi od novega veka naprej, je potrebno postaviti tudi islamu in muslimanom, ki prihajajo na evropska tla, nekaj osnovnih vprašanj. Prvo tako vprašanje, ki se meni postavlja, je seveda vprašanje, če pogledamo religijo v izvoru, v njenem izhodišču, v njeni utemeljitvi ali skozi njenega utemeljitelja, se pravi v tem primeru skozi Mohameda in skozi Jezusa Kristusa, kajti te dve osebnosti sta ključni za utemeljevanje ene ali druge religije njenega sistema, se seveda pri Mohamedu jasno pokaže, da pri njem ni šlo za jasno razliko med to svetno oblastjo in duhovno oblastjo. Medtem ko je pri Kristusu seveda šlo za to zelo jasno distinkcijo. Naj spomnim na nek ključni moment v njegovem življenju, ko so ga prišli aretirati na Oljski gori in je Peter potegnil meč, se pravi, je hotel uporabiti silo za praktično tudi v samoobrambni namen, kar bi bilo po svoje tudi legitimno, kar je celo kasneje v katoliški moralki postalo legitimno, mu Jezus reče, utakni meč v njegovo nožnico. In se seveda pusti tam tudi prijeti in končno tudi vemo eksekutirati. Torej, v Jezusovem življenju ni dobene sledi o tem, da bi hotel imeti politično moč in oblast. Pri Mohamedu imamo seveda ta problem, da je bil politični in verski voditelj hkrati. In tu imajo seveda muslimani težavo, ko interpretirajo besedo jihad oziroma džihad. Nekatere smeri v islamu interpretirajo to besedo kot duhovni boj, s tem tudi duhovni boj samim seboj in k temu v ta kontekst lahko recimo postavimo vprašanje posta, molitve, romanja v Meko. To so neke duhovne vežbe, ki jih musliman dela zato, da se bi na nek način skozi te duhovne vežbe boril samim seboj in z slabim v sebi. Se pravi, ta linija islama je na nek način tista, ki ji lahko rečemo, da je izrazito religiozna. Medtem, ko je seveda džihad razumljen kot tudi politično vojaški boj za
osvajanje ozemlja in pa za to, da se tako rekoč ves svet enkrat spremeni v islamsko državo ali pa v islamsko skupnost, ne, pa ima seveda čisto neke druge konotacije. Torej tu vidi vas en prvi problem, ki ga ima islamska skupnost, če govorimo o, ne moramo govoriti seveda o enotnem islamu, to je tudi drug problem, pa tega pustimo zdaj v strani, ampak islamske skupnosti po svetu imajo to težavo, da bi se morale zelo jasno distancirati, torej od te interpretacije jihada, ki gre v tej smeri agresivnosti in pa napadalnosti. Drug temeljni problem, ki ga vidim, je v načinu razumevanja in pa interpretacije besede razodetja. Zdaj, tudi kristijani smo imeli to težavo in morda nekateri še morda imajo danes. Tudi znotraj krščanskih skupnosti govorimo o fundamentalističnih skupinah. Naj spomnim recimo to, kar je tudi v slovenskem prostoru bolj ali manj znano na Jehovine priče, ki veste, da so že večkrat napovedali konec sveta, pa so s kakimi šotori lezli na Šmarno goro in podobno. Ne. Gre za dobesedno interpretiranje svetopisanskega besedila. In podobno težavo imajo seveda tudi muslimani, ko gre za dobesedno interpretiranje Korana, čeprav tudi tu obstajajo znotraj muslimanske skupnosti obstajajo različne šole, kot vemo. Vendar te šole so se razvile predvsem v smislu pravnih šol. Veliko bolj v smislu pravnih šol, kakor pa v smislu interpretacije Korana v reverskem, religioznem smislu. Recimo v katoliški interpretaciji ali pa krščanski interpretaciji, čeprav tu je treba tudi zelo biti previden, ko govorimo o krščanski, ker tudi pravoslavni spadajo kontekst krščanskosti in pa pri njih je neka zelo podobna težava z interpretacijo svetega pisma, kot je pri muslimanih ostala vse do danes. Medtem ko je v katoliški interpretaciji prišlo predvsem na prelomu iz 19. in 20. stoletja do pomembne razlike v tem smislu, da je bila sposobna integrirati literarno kritiko v kritiko svetega pisma oziroma v interpretacijo svetega pisma. Zato se seveda danes v katoliškem kontekstu svetopismo nikjer, tam, kjer gre za uradno interpretacijo, ne razlaga v smislu nekega dobesednega razumevanja. Ampak se pošteva kulturni kontekst, se upoštevajo socialne, gospodarski in druge okoliščine, ki se jih seveda da razumeti iz preteklih časov, ko je neko besedilo nastajalo in to seveda pomaga pri razumevanju tega, kaj lahko prenesemo v naš čas in kaj ne, ali strokovno se temu reče hermeneutika. Gre torej za hermeneutično metodo interpretacije svete knjige. In tu imajo seveda muslimani določene težave. Ta težava, in to se mi zdi, je pa tretji vidik, na katerega velja opozoriti, je pa povezana z tem, ali se je neka religija sposobna integrirati v neko novo civilizacijsko okolje. In tu je krščanstvo skozi vso svojo zgodovino, ne samo v novem veku, vedno znova pokazalo, da ima to sposobnost. Zato se je bilo sposobno integrirati v grški kontekst, se je bilo sposobno integrirati v rimski kontekst in se je sposobno vsem težavom na vkljub integrirati v novoveški kontekst. In novoveški evropski kontekst je naredil nek pomemben paradigmatični preobrat od tako imenovanega objekta k subjektu, s tem pa tudi na področju religije ni več v ospredju pravilo, norma, dogma, ampak je v ospredju človek, oseba in Bog oseba in medosebni odnos med človekom in Bogom. Se pravi, krščanstvo, lahko rečemo, zahvaljajoč novoveški spremembi paradigme, tudi samo je začelo razumevati sveto pismo v marsikakšnem vidiku pomembno drugače, kakor pa ga je razumevalo recimo še na Tridentinskem koncilu. Čeprav to ne pomeni, da se je krščanstvo odpovedalo neki bistveni svoji resnici, kot je kazen, resnica vere v enega in trojedinega Boga. To pomeni, da imamo zdaj tu neko težavo, ko gre za to, kako mi razumemo
razodetje, kako razumemo to, kako se Bog razodeva skozi neko sveto knjigo. No in, kot rečeno, ko gre za sveto pismo, je krščanstvo to težavo premagalo. In danes nima dobenih problemov s tem, da interpretira sveto pismo s pomočjo različnih znanstvenih metod. Medtem, ko seveda pri Koranu in pri muslimanih to ostaja en odprt problem. Da počasi pridem v koncu in da zaključim, hočem reči s tem, da recimo samo te tri stvari, ki se jih izpostavil, kažejo na to, da islam, ki prihaja v nek drug civilizacijski kontekst, kakršnega seveda mi v Evropi imamo in poznamo, se mora soočiti z temi vprašanji. Od islama je torej odvisno, ali se bo sposoben znotraj evropske civilizacije soočiti na podoben način, kot se je moralo tudi krščanstvo. Gospod Rupel je prej govoril o 30-letni verski vojni. Torej, kristijani smo med sabo se vojskovali na evropskih tleh 30 let. To je potem tudi pripeljalo do načela tolerance. Mi danes seveda razumemo različne veroizpovedi v evropskem kontekstu, predvsem na principu medsebojne tolerance. In do te tolerance pa seveda lahko pride, če se vsi ogradimo do vseh oblik fundamentalizmov in ekstremizmov. Tako kot v politiki, tako tudi na področju religioznih sistemov. Toliko morda k temu vprašanju, recimo trka civilizacij. Ta trk civilizacij na nek način vedno je bil, je obstajal tako takšni in drugačni obliki, včasih bolj grobo, včasih bolj soft varianti, vendar pri tem se vedno potem postavi vprašanje, ali iz tega izidemo v neki novi, na novo reflektirani dodatni vrednosti našega načina mišljenja in razvoja družbe in njenega sobivanja in sobivanja ljudi v tej družbi, ali pa seveda prije do neke regresije. To, kar predstavlja islamska država danes, je seveda absolutna regresija, podobno kot je bila regresija nacizma, fašizma, nacionalsocializma, komunizma in tako naprej. Tudi to je bila regresija. In še kako huda regresija, ki ni tako daleč nazaj v naši evropski zgodovini, kjer so naši ljudje, tudi krščeni ljudje, počeli iste svinjarije, nad katerimi se danes mi zgražamo, da jih počne islamska država. In tudi v tistih ideologijah je bil podoben cilj, ne, zasposvojiti ves svet, narediti ves svet dejansko neko enoumje. Se pravi, mi v Evropi smo to tudi s krvavim davkom presegli in mislim, da naloga Evrope in nas vseh je, da se seveda tega ne pustimo vzeti in da ne dovolimo, da pride do take civilizacijske regresije kjerkoli na svetu, kjer imamo kakršenkoli vpliv. Zaključil bom, da bom nekako se tudi v to konkretno migracijsko situacijo postavil in dotaknil, bom zaključil z izjavo sirskega patriarha Raja, ki je imel en intervju, ko je bil na obisku v Nemčiji. In on je takrat med drugim dejal. To, kar prosim vlade vseh držav je, da pomagajo postaviti vojno. Da omogočijo beguncem vrnitev na domove. In da se zagotovi trajni mir in pravičnost. Ni dovolj, da se gasi požar, potrebno je odpraviti vzroke zanj. Vse to je tako, kot če bi imeli odprto vodno pipo v stanovanju in hkrati z vetrom odnašali vodo. Torej, sirski patriarh, za katerega verjetno lahko rečemo, da od znotraj pozna situacijo v Siriji, je Evropi in celemu svetu povedal samo dve stvari. Naredite vse in pomagajte, da se konča vojna, in ni rekel, odprite vrata vsem beguncem in migrantom in jih sprejmite, ampak ustvarite pogoje, da bodo tam živeli, odkode so prišli. Hvala lepa. Hvala.
hvala dr. Štefincu. No, osrednja vrednota, ki se je razodela v slovenski osamosvojitvi, je bila pripravljenost naroda, da se pod vodstvom resničnih domoljubov pogumno postavi po robu tujih grožnji. Zadnji dogodki v Kelnu in drugod so razkrili po eni strani resno ogroženost domačih prebivalcev, predvsem žena in deklet, po drugi strani pa se javljajo pobude oziroma želje ali hotenja domačinov, da spontano organizirajo in zavarujejo svoj dom. Gospod Aleš Hojs, vi ste predsednik Združenja za vrednote slovenske osamosvojitve, bili ste tudi minister za obrambo. Ali je slovenski obrambni sistem sposoben preprečiti kelnske dogodke in porast kriminala, kot so ga po navalu migrantov izkusile skandinavske države? Kaj rečete fantom in možem, ki vse jasneje namigujejo tudi v Sloveniji, da če nas ne bo varovala država, bodo sami vzeli stvari v svoje roke? In kaj menite o svežem opozorilu švedskega generala Brenstroma, da smo pred vrati tretje svetovne vojne? Ja, hvala lepa, dr. Cepijati, za vprašanje. Tudi jaz se to pozdravljam. Morda bi začel z nekaj malo širšim orisom stanja slovenske vojske, da pravzaprav vidimo, kje in v kakšnem stanju je ta, po mojem oceni, pravzaprav najbolj ključen temeljni sistem vsake države. Vojska je tisti sistem, na katerega pravzaprav vsak državljan računa in ki je konstitutivni del tega, da država sploh nastale. Ne nazadnje so prav dogodki izpred 25 let, torej ko smo z novo slovensko vojsko zavarovali agresijo, takrat tretje najmočnejše evropske države, dokazali, da vkolikor narod sam ne zavaruje svojega ozemlja, ni mogoče, da bi katerakoli država ta narod priznala z lastno državo. Zato smo Slovenci takrat uspeli, zato mislim, da je prav, da tudi danes povemo nekaj več o tem, kako danes pravzaprav ta naš varnostni sistem živi in deluje. Torej, mi smo v okviru, pa ne samo po moje ocene, ampak pravzaprav svetovne ocene, danes lahko veseli, da smo v varnostni organizaciji, ki je nedvomno najmočnejša varnostna organizacija na svetu. To je zavezništvo NATO. V tem zavezništvu seveda prednjačijo Združene države Amerike, ki za namene obrambe, torej ne samo za namene obrambe lastne države, ampak vidimo, da že skozi desetletja tudi za namene posredovanj širom po svetu, za ta obrambni sistem namenjajo enormno količino denarja. Zavezništvo se je nekako določilo nek kriterij, torej članom kluba, če tako po domače rečemo, zapovedalo, da naj bi prispevali za vojaške proračune tam nekje okoli 2% bruto družbenega proizvoda. Američani za svojo vojsko namenijo približno tam nekje med 4,5 in 5,5% GDP-a, odvisno od tega, kdo vlada, bodi si demokrati, bodi si republikanci. Morda za bolj plastično pojasnilo povem, da slovenski obrambni proračun, torej tistih 400 milijonov v slabih letih ali pa tistih 600, ko jih je bilo v malo boljših letih, torej tam nekje od 1 do 1,6% GDP-a slovenskega obrambnega proračuna, ameriška vojska porabi v nekaj urah. Torej, manj kot en dan porabi ameriška vojska, da potroši po celoten slovenski obrambni proračun. Na tej lestvici obrambnih proračunov običajno Združenim državam sledi Velika Britanija. Seveda tudi oni veliko vlagajo, tam je nek metodološki problem, kajti oni v svoj obrambni proračun vključujejo tudi raziskave in projekte, ki jih izvajajo v okviru svojih jedrskih raziskovanj, jedrskih poskusov in tako naprej. Tam nekje med 3-3,5% družbenega proizvoda. Takoj zanima, torej za Ameriko in pa Veliko Britanijo, pa je zanimivo, da sta dve državi, ki sta pravzaprav ključni v tej migrantski krizi. Torej, takoj zanima je Turčija in pa Grčija. Obe namenjata za obrambni proračun daleč preko 2% obrambnega oziroma GDP-a, kar v nominalnih vrednostih pomeni nekaj milijard evrov. In še kako lahko seveda
pritrdim temu, kar je povedal gospod Janša, imamo opravka s tem, da mejo, osrčje prečkanja Schengena in ne Schengena pravzaprav varujeta dve najmočnejši ali pa dve izmed najmočnejših držav tega zavezništva. Torej v nekaj urah, ne v nekaj dneh, v nekaj urah bi lahko te dve državi popolnoma zaprli tok tega migrantskega vala. Tega seveda ne storita, nekaj političnih oziroma odgovorov, zakaj temu tako je, smo že slišali, gre enostavno za odločitve njihovih vlad, da tega ne preprečijo. In na žalost je stanje tako, da ta migrantski val, kljub prečkanju, kot pravim, teh izjemnih vojaških zmogljivosti na tej meji, prihaja neposredno na slovensko mejo. Zdaj, vemo vsi, da slovenska vojska v vseh javnomnenjskih raziskavah kotira relativno dobro in jaz mislim, da je prav, da kotira tako dobro. Brez slovenske vojske danes ne bi bile samostojne države. Slovenska vojska je v preteklih letih posebej na področju naravnih nesreč že nekakrat dokazala, da je potrebna, da še kako rada priskoči na pomoč prebivalcem. Zato bi bilo pravzaprav naravnost podcenjujoče reči, da slovenska vojska v tem trenutku tega migrantskega vala ne bi zmogla obvladati. To bi bilo za slovensko vojsko podcenjujoče. Res pa je, da slovenska vojska, na nek način tudi slovenska policija, v času začetka migrantskega vala nikoli ni dobila dovolj jasnega pooblastila ali pa navodila slovenske politike, kaj je storiti. Spomnite se samo, kakšne so bile razprave, ko je parlament v nekaj členih, po mojem sicer nepotrebno, po mojem bil to tudi brez spremembe, tiste spremembe lahko vojska izvajala ure in ure razpravljala o tem, ali bo slovenska vojska dobila nekaj dodatnih pooblastil. Torej, po moji oceni je slovenski varnostni sistem tako policije kot vojske absolutno v tem trenutku zmožen ustaviti pretok migrantov na slovenski državni mej. Drug kontekst tega, ali pa če rečem, drug problem slovenskega varnostnega sistema pa je trenutek, ko ta migrantski val ne bo samo migrantski val, torej ne bo samo prehajal preko našega osemlja, ampak bomo soočeni z ljudmi, z migranti, z skrajneži takih dni, kot smo jih srečali, ali pa smo bili priča v Kelnu. V tem trenutku pa je ta sistem, po mojo ceni, zelo vprašljiv. Zdaj, slovensko vojsko je, moramo tukaj govoriti tudi veliko nekaj slabših plati slovenske vojske, v teh 20 letih vendarle prišla na nek nivo, ki je po moje nesprejemljiv, če rečem temu milo. Poglejte, jaz nekako si ne znam predstavljati, pa razumem, zakaj je temu tako. Razumem, da ima tudi vojska to pravico, če imajo to pravico univerzitetni profesori, ki z nebulotičnimi izjavami pojasnujejo svojo pripravljenost, zakaj doma spijo, pa zakaj so za to plačani. Prišla v situacijo, ko lahko poslušamo sindikat slovenske vojske, ki se danes bori, pa še enkrat pravim, verjetno se na obstoječo zakonodajo bori upravičeno, bori za to, da tudi ona dobi pripravljenost plačano, da tudi on, slovenski vojak, po 8 urah počiva, da tudi slovenski vojak, ki je na misiji v Kosovu, v soboto pa nedeljo ne dela, zaradi tega, ker pač je v službi, ker ni vojak. In morda eno slikovito primerjavo, ki bo mogoče tudi zelo plastično ponazorila to, kar se je v zadnjih letih v slovenski vojski dogajalo, je odločitev druge Janševe vlade iz leta 2012, ko smo nekako pristali oziroma bili pripravljeni sodelovati v misiji Združenih narodov, ki je v Sirijo, torej v letih preden je ta vojna eskalirala, poslal izvidniško misijo. V tej izvidniški misiji so bili pretežno častniki. Slovenska vojska je tja poslala relativno visokega podpolkovnika, častnika, ki se je po, mislim, da je tam bil 3 tedne, vrnil v domovino in
takrat meni kot ministru podal poročilo. Jaz sem tega častnika vprašal, a mi lahko poveste, kako tam zgleda, kaj se v Siriji dogaja. A lahko malo plastično poveste, kje so težave. In ta častnik mi je odgovoril, veste, nismo prav veliko videli, zato ker je bilo nevarno. In jaz sem ga vprašal, kako mislite, niste videli, ker je nevarno. Ja, niso nam mogli zagotoviti varnih prehodov, zato smo več ali manj skoraj 3 tedne bili v hotelu. Torej, mi smo na žalost spravili to vojsko na nek nivo javnih uslužbencev ali pa državnih uslužbencev, kjer celotno slovensko prebivalstvo razpravlja o tem, ali je odločitev, da sodelujemo na neki misiji v Iraku, za slovenske fante varna ali nevarna. Poglejte, si ne predstavlja, da bi v resnih vojskah razpravljali o tem, ali je neka napotitev za vojaka varna ali nevarna. Poklic vojaka je nevaren. Poklic vojaka je tak, da kdo kdaj tudi umre. Poklic vojaka je tak, da ne nazadnje so naši fanti pred 25 leti tudi takrat nekateri s svojim življenjem plačali to, da smo danes samostojni. Zato se mi zdi, da smo v nekih konceptih izgradnje slovenske vojske v zadnjih letih pravzaprav popolnoma zgrešili. In jaz mislim, da bo tukaj treba narediti temeljit preobrat v sami miselnosti, kaj poklic vojaka je in kaj poklic vojaka ni. Če pa ta slovensko vojsko umestimo še v malce širši kontekst evropske varnostne situacije, pa se je treba vrniti v konec druge svetovne vojne. Torej, vsi tisti, ki govorijo, da, kar je deloma res, seveda, da je fašizem in nacizem bil premagan z evropskimi vojskami, ne govorijo popolne resnice. Torej, jasno je treba povedati, jaz mislim, da to vedno več zgodovinarjev tudi jasno govori, da brez ameriškega posredovanja leta 44, njihovega izkrcanja v Normandiji in še kje, ta evropski kontinent v letu 45 ne bi bil svoboden. Ta ameriška vojska je 60 let potem, 70 let potem pravzaprav bila stebr varnostne politike Evropske unije. Šele čikaški NATO summit leta 2012 je jasno dal signal, tam je predsednik Obama jasno povedal, da so ameriške prioritete spreminjajo, da gredo ameriške obrambne načrti zaščite v Pacifik. To veste, da imamo Kitajsko, imamo Japonsko, imamo Tajvan, imamo kar precej problemov in evropskim državam dal jasen signal, da je čas, da se tudi Evropejci s svojimi vojskami, posebej zato, ker Evropa ni revna, ker je bogata, postavijo na lastne noge. Vse od takrat do danes moramo vseeno po resnici ugotoviti, da tega Evropa ni storila. Razne redkih partikularnih izjem, če pogledate, kdaj posreduje Francija, kdaj je Francija zelo aktivna, kadar je kakšen problem v Afriki, v njenih bivših kolonijah. Kdaj je Anglija zelo aktivna, takrat, kadar je v njenih kolonijah kaj narobe, pa morda tako kot je bilo v letih, ko so obranili Falklandske otoke. Torej, Evropa se v vseh teh 60-ih letih ni uspela zgraditi neke enotne evropske varnostne sile, ki bi lahko vsaj deloma, vsaj počasi nadomestila ta delež ameriške varnosti, ki nam je bil skozi vsa leta zagotovljen. Zato sem jaz pripričan, da pravzaprav tudi ta slovenska, posebej slovenska politika, slovenska anti-ameriška politika, da ne govorim proruska, je pravzaprav ena velika krivica tudi vsem tistim partizanom, če tako rečem, ne, vsem tistim, ki so po drugi svetovni vojni zavladali, kajti brez Američanov tudi oni takrat ne bi vladali. Zdaj, ali vprašanje, ki ga je nekak dr. Cukjati zastavil in nekateri v trenutku relativno dovolj enostavno odgovoriti, je, ali smo v tem trenutku zmožni z notranjimi varnostnimi silami preprečiti kelnske dogodke, dogodke, kot so se zgodili v Kelnu, lahko mirno odgovorim ne.
Samo Nemčija, ki je potrebno povedati, ima precej bolje strukturirano svojo vojsko zaradi vseh omejitev, ki so te državi nemški vojski zavezniki skozi leta po drugi svetovni vojni dajali, seveda imajo tudi oni določene omejitve, ampak bodite brez skrbi, da so nemški vojaki dosti bolj izurjeni, dosti bolj profesionalni, da so dejansko vojaki. Tam jaz nisem slišal, da bi kdo imel kakšen sindikat vojakov, da bi se preklal za to ali na 8 ur plačanih, potem pa pripravljenost. Torej, niti nemški varnostni sistem tega ni bil sposoben v Kelnu, kot smo videli, ubraniti. Ampak tudi tam sem jaz prepričan, da se je zgodilo to, kar se dogaja v Grčiji ali pa na grško-turški meji, ne da ni bil sposoben, ni imel politične podpore, da to stori. Vedno bolj se izkazuje, da pravzaprav je tudi nemška obveščevalna služba vedela vse, kaj se pripravlja. Kasneje smo lahko brali, da so dobili nemški policaji navodilo, da tega ne smelo objavljati, kar se je zgodilo. Torej, tudi tam je bil problem politična odločitev in ne vojaška ali pa vojaško varnost, ali pa policijsko vojaško varnost. In zdaj morda čisto na koncu, mi vsi, posebej starejši, veste to precej bolje kot mi, smo en primer samoorganiziranja že doživeli. Vaške straže niso bile nič drugega kot samoorganiziranje proti komunističnemu nasilju. Vaške straže so sicer danes v mnogih knjigah označene kot nekaj pronacističnega, nekaj, kar je pomenilo druženje s fašizmom in podobno, kar je seveda velika laž. Torej, tudi v tistih letih so se ljudje samo organizirali, zaščitili so svoje imetje, svoje družine, svoje otroke in taka reakcija je bila povsem spontana. In vkolikor, ne samo Slovenija, pa kolikor evropske države z svojimi varnostnimi sistemi ne bodo politično odreagirali, torej dale tem varnostnim sistemom znak, signal, da je potrebno zaščititi ljudi, ljudstvo, narode, ni nič čudnega, če se bodo ljudje samo organizirali. Del tega samoorganiziranja se je pojavil tudi v Nemčiji, tam so se že pogovarjali o tem, da se bodo v določenih vaseh, mestih ljudje samo organizirali. In jaz moram reči, da je veliko bolj pametno, veliko bolj modro, ne nazadnje, za vsak narod veliko bolj pomembno, da tako samoorganizacijo organizira država, politika in da vojska in policija prevzameta tiste naloge, ki jim gresta v primeru spremenjenih varnostnih razmer. In več kot očitno je, da smo precej na pragu, tudi v Sloveniji, precej hujših spremenjenih varnostnih razmer. Hvala. Hvala gospodu Hojsu. Če dovolite še eno kratko vprašanje, ki bi ga vsem štirim govorcem zastavil. In sicer rečeno je, da potrebuje vsak obrambni sistem močno podporo, politično podporo, javno podporo, če hoče, da je uspešen. Glede javne podpore nas pa skrbi ob tem naslednje. Mi imamo v Sloveniji sedanjo politiko, uradno politiko in pa tudi številne civilne inštitucije, ki so financirane strani države, ki neprestano opozarjajo na seksizem v javnosti, na težave oziroma nasilje nad ženskami v družinah in podobno, na neenakopravnost istospolnih in podobno. Ob dogodkih v Kenju se je pa videlo, da prihaja k nam, kot sem rekel, nek drug obraz islama, kot smo ga navajeni in s katerim živimo že dolgo, dolgo let, brez težav. Torej obraz, ki brez težav in po svoji usmerjenosti proizvede oziroma izvaja nasilje, ropa, posiljuje ženske, dekleta in tudi šolske deklice. In da to vendarle ni združljivo za našo civilizacijo in našo kulturo.
pa vsi ti, od vlade pa do teh civilnih inštitucij, na vse mogoče načine, ali so tiho, ali pa celo zagovarjajo tako početje. Mene skrbi, in ne vem, bi vprašal tudi sogovornike, ta schizofrena situacija v državi, ali ne spominja na tisto, bom rekel, provokativno načelo, sovražnik mojega sovražnika je moj prijatelj. Ali smo res še žrtve te hude razklanosti v narodu? In ob takih situacijah, ki se lahko pojavijo tudi pri nas, bo to zelo slabo izhodišče za samoobrambo. Prosim. Zelo na kratko. Prvo, kar je potrebno v odgovoru na to vprašanje, važno vprašanje, reč je to, da je kölnski dogodek seveda zelo poučen. Ampak hkrati je treba se zavedati, da je bil kölnski dogodek očitno veliko presenečenje tudi za Nemce. Oni so bili zelo presenečeni, za to zgodilo, in mnogi so zmajevali z glavo, pisali potem seveda dolge članke in imeli dolge govore o tem. Zdaj, rad bi z vami delil eno izkušnjo ali pa en dogodek ali pa eno spoznanje. Jaz sem svojim študentom zastavil vprašanje, sicer zelo splošno, kaj mislijo o migrantski krizi, o begunski krizi, o tem, kar se dogaja na mejah in tako naprej. In bil sem prepričan, glede na to, da gre za mlade ljudi, da bodo odgovori, skoraj da bi rekel, nagnjeni v tisto smer, v katero si namigoval France, da so zelo naklonjeni do teh prišlekov in tako naprej, oziroma migrantov, beguncev in tako naprej. 99% študentov, ki sem jih anketiral, ki so mi napisali svoje mnenje, je bilo izjemno kritičnih do tega, kar se dogaja na naših mnenjah. Zelo kritičnih in so odklanjali torej, neko splošno neko naklonjenost do tega občutka ali pa do tega gesla dobrodošlice in tako naprej. Jaz mislim, da seveda bo nadaljne dogajanje tudi v naši deželi, da ne govorimo o celi Evropi, preskus prav te lahkomiselnosti, ki se pri nas pojavlja. In moram reči, da me izid tega preskusa prav ne skrbi. Hvala. Bikam povrstišnji, dr. Špetec. Ja, mene pa bolj skrbi. Nisem tako optimističen glede mlade generacije, se bi strinjal z tem, kar je bilo rečeno, ko gre za recimo temo svoboščine in liberalne vrednote, odreagirajo tako. Če pa bi jih pozvali v vojsko, da bi morali braniti domovino, pa ne bi bili tako korajžni. In tu vidim to shizofrenijo, o kateri je gospod Sokijati prej tudi govoril. In na tej točki se pa bojim, da je ta nekakšna sistematična popačena podoba, kaj vojska je in kaj je vojska v nekem modernem, demokratičnem kontekstu, kaj je njena naloga, da je ta podoba zelo zgrešena. In zato jaz tu imam malo več strahu in bojazni, da bi mamini sinčki danes v Sloveniji prej spokali šila in kopita in pobegnili kam na varno v kakšne eksotične države, kakor pa bi branili svojo domovino. Toliko okrog tega morda.
ko gre za neko schizofreno razpoloženje v naši državi. Kar se tiče pa tega te vrednostne usmeritve in pa tega vrednostnega konflikta, ki ga je na nek način, pač so ga dogodki v Kölnu posebej izpostavili, pa bi rekel tako. Ne? Jaz doživljam tudi, ker nemški prostor kar dobro poznam, jaz doživljam nemški prostor v tem smislu tudi zelo schizofren. In ta del te schizofrenije se prenaša tako rekoč po celi Evropi in tudi v Slovenijo. Namreč nekakšna ta samo obtožbena in kar naprej samo kritična drža, ne, do svinari, ki so jih dejansko Nemci oziroma ki jih je SS in ki so jih te formacije počele po Evropi, motivirajo to trkanje po prsih, da moramo biti pa zdaj do vseh strašno tolerantni, odprti, multikulturni in pa multireligijski. To je seveda do neke mere prav, vendar do tiste mere, do katere se ne dotakne tvoje lastne identitete. Tvoja lastna identiteta pa je seveda zgrajena na marsičem, predvsem pa je zgrajena na zgodovinskem spominu. In mene je strah, da ima ne samo slovenska mlajša generacija, ampak tudi evropska mlajša generacija velike težave z zgodovinskim spominom. In ker so težave z zgodovinskim spominom, tudi ne vemo več, kdo smo. In ker ne vemo več, kdo smo, nam je bolj ali manj vse eno, kaj bomo. In v tem smislu sem jaz tudi razumel predvsem to, kar je gospod Janša prej že tudi izpostavil in sem to seveda na lastne ušesa slišal in videl v septembru v Nemčiji. Vsi deželni poglavarji nemški iz socialdemokratskih vrst so skupaj z Merklovo en glas seveda odpirali na široko vrata migrantom, ne da bi delali kakršnokoli razlikovanje med begunci in migranti. In vsi so videli v teh ljudeh neke vrste njihovo bodočo delovno silo, ki bo zapolnila njihovo demografsko luknjo. Zame je to bil dvojni egoizem. Prvi egoizem je na delu takrat, ko nastane demografska luknja, drugi egoizem pa je na delu takrat, ko misliš, da lahko tuje narode izropaš z intelektualno in fizično potencialno močjo za njihov narod na ta način, da jih povabiš k sebi na široko in jim odpreš vrata za to, da bodo reševali tvojo gospodarsko in socialni položaj. Ampak to je že Schröder na veliko delo in je že Schröder takrat v svojem času na veliko odprl vrata recimo intelektualcem z Indije in to, kar se je v Indiji izobrazilo na področju računalništva, je prišlo potem v Nemčijo, da so dobili seveda veliko boljše pogoje. Tu imamo opravka, po mojem, z notranjim tudi evropskim egoizmom, ki bi se ga dalo ilustrirati tudi na relaciji Avstrija-Slovenija, ampak to je že druga tema. Ja, mogoče pogled na to vprašanje z dveh vidikov. No, prvič, če pogledamo na demografski zemljevid Evrope in njene okolice, vidimo dvojno sliko. Ne? Število prebivalcev večine evropskih držav se v zadnjih 30 letih ni bistveno povečalo. Dočin se je število prebivalcev mediteranskega obrobja Evrope, predvsem islamskega, ponekod več kot podvojilo. Je pred nekaj dnevi so v Iranu praznovali, mislim, da 37. obletnico te Homeinijeve revolucije, ko so vrgli šaha, takrat je imel Iran 30 milijonov ljudi.
Danes jih ima blizu 80 milijonov. Zdaj, podobna rast prebivalstva je bila v Severni Afriki, v Egiptu, tudi v Siriji, v Turčiji in tako naprej. Tako da, tudi če se ta migrantski val trenutno omeji, ker ostalo se popolnoma ne bo, in se sprejmejo neki rigorozni ukrepi, se bo ta pritisk na Evropo nadaljeval. Tako ali drugače. In samo zapora meje in striktno upoštevanje šengenskih pravil seveda tukaj ni trajna rešitev. Evropa se mora tukaj vprašati po svoji identiteti, demografiji, vrednotah, kar je prej Ivan govoril, in svoji prihodnosti. Ne? Eto, mi smo imeli pred nekaj meseci na osrednji informativni oddaji nacionalne televizije gospoda Grabusa, ne, ki je rekel, da v leta 2035 bo itak večina ljudi v Sloveniji musliman. Ne? Pa ni bilo kakve posebne reakcije, ne? Na to izjavo. Ne? Zdaj, mnogim se je zdela celo smešna, pa utopična, pa brez veze. Ne? Sam, če pogledate to demografsko sliko Evrope in njene okolice, ne? Pa trende, ne? Rodnosti v evropskih državah, boste videli, da to ni tako stvar, ki jo vržete čez levo. To je zelo resen problem in tukaj je velik problem, velika tragedija, no, evropske mainstream politike, da ne najde skupnega odgovora in da recimo nekateri v tem problemu imamo ekonomski problem, tudi vprašanje solidarnosti, ko gre za tiste, ki dejansko bežijo pred smrtjo. Na drugi strani se pa vidi predvsem volivce. Tudi v Sloveniji je tako. In ta zdeva je nevarna. No? Ta zdeva je nevarna. Obrambni mehanizmi slovenskega nacionalnega tkiva so zelo oslabljeni. Ne samo čas socializma, tudi čas po samosvojitvi je v tem loncu vode, ki se je segrevala in so z njo segrevali tudi nas kot džavo, ne? Se to ni čutilo. Se je marsikaj se je skuhalo in otopilo. Ne? En tak drastičen primer, ki se ga je mogoče kdo zavedal šele po zadnji državni proslavi, ne? Ko so slovensko himno zapeli v arabščini in se je marsikdo zgražal. No, pogledajte, ni problem to, da je bila sedma kitica zapeta v arabščini. Problem je to, da po ustavi sedma kitica ni popolna slovenska himna. Ne? Po ustavi je himna Republike Slovenije Zdravica. Vse kitice, ne? So himna. Tako se je tudi izvajala, ko se je Slovenija osamosvojila. In že tri leta potem. Potem je na predlog Jožeta Školča, leta 1994, državni zbor sprejel zakon, v katerem piše, da pa je himna samo sedma kitica Prešerna in Zdravice, ki je internacionalna in seveda živenejši narodi se fajn sliši. A to ni himna neke države, ne? Lahko je pač del nekega besedila, ampak kot je rekel pisatelj Boris Pahor, ti možeš najprej povedati, kdo si, najprej se možeš predstaviti, potem pa si lahko prijatelj z nekom, ne? Ker tisti te bo vprašal, kdo pa si, ki hočeš biti moj prijatelj, ne? Vsaj dve kitici bi morali dati skupaj, če so že hoteli krajšati, ne? Ampak so dali za eno kitico, zakaj? Mogoče se kdo spomni iz šol, zdaj težko najdete, na spletu so to vse pobrisali tudi, ampak preambula k Čebinskem manifestu je natančno sedma kitica Prešerna in Zdravice. Komunistični manifest z Čebince začne z sedmo kitico Prešerna in Zdravice.
ker je internacionalistična, ni narodna. V komunističnem manifestu iz, bom rekel, Marksovih in Engelsovih časov pa piše, da komunizem lahko uspe šele potem, ne? Ko se razgradi oziroma odpravi narod, vera, družina in zasebno šolstvo. Ne? Te stvari so posebej naštete. Potem imate v leta 42 v časopisu Delo iz leta 42. Časopis Delo je bil leta 42 organ komunistične partije Slovenije. Ni bil komunistom, ampak je bil se imenoval Delo. V številki iz leta 42 je prispevek Borisa Kidriča, ki je podpisan kot Peter Kalan, o internacionalni preobrazbi slovenskega naroda. In tam Kidrič zapiše, da se slovenski narod pač prenavlja, preoblikuje, da narodnost in nacionalnost zdaj postaja nekaj, kar je treba razumeti v smislu Marksa, Engelsa, Lenina in tako naprej, in kar je možno najbolje izraziti za sedmo kitico Prešernove grobice. Poveže nekaj, kar je bistvu kontra, ampak to se itak vedno dela. Ne? Delo prodaja za črno in obratno. Ne? Glejte, in tega leta 94, ko so to tudi uzakonili, ne, in s tem pohabili slovensko himno, ni noben opazil. Mi smo potem, naša poslanska skupina, doslej trikrat ali štirikrat predlagala popravek tega zakona, tako da bi bil ustaven. To je bil vedno zavrnjen. In temu, zdaj, če se to lahko zgodi z nekim najvišjim simbolom neke države, in ljudje tega pravzaprav niti ne opazijo dobro, ker je propagandni vpliv tako močan, potem se lahko počne karkoli. Ne? Lahko počne karkoli in tudi zdaj, ko pač se soočamo s tem migrantskim valom, gledajte, bo ta pritisk na Slovenijo v vsakem primeru prišel. In politika, ki prisega na bom rekel, internacionalizem, ne pa slovensko identiteto, ali pa tega vsaj ne povezuje produktivno, bo pač skušala ta pritisk politično izraziti. To je to. Zdaj, kako se temu zoperstaviti? Zdaj na makronivoju, na državnem nivoju nas preglasujejo. Imeli smo nepoštene volitve, julija 2014 in v državnem zboru je večina tistih, ki pač prisegajo na ta internacionalizem in tistih, ki ne vejo, zakaj se sploh gre, pač glasuje v tej smeri in je to pravzaprav ustavna večina. Tako da tukaj edino upanje je lokalna raven. Pač tako kot so ponekod, kjer so napovedovali te velike begunske centre, ljudje pač združili moči in podpise. Ne? Tako na tej lokalni ravni, s povezava teh iniciativ, je pač možno, če že ne preprečiti, pa vsaj omejiti preveliko škodo, ki se bo zgodila takoj, ko Slovenija postane že. In do tega si upamo, da ne bo prišlo, ampak obstaja 80% možnosti, da se bo v neki časovni točki v naslednjih tednih ali pa mesecih v tej situaciji znašli. In to se tudi računa, sicer se ne bi iskalo kapacitet za bom rekel, tisoče ali pa deset tisoče nastanitev. Ne? Po eni strani vlada trdi, to se ne bo zgodilo, po drugi strani pa ne? So preiskali že vsako prazno skladišče, kam se dalo namestiti kako posto. Ne? In to je bilo kontradiktorno. Na politični ravni je pač odpor možen na lokalnem nivoju, ne? Oziroma učinkovit. Ne? Lahko in to se že dogaja in se bo šlo naprej. Zdaj, kar se tiče pa varnostne situacije, pa je pravzaprav edina svetla točka
tega, to, kar je prej govoril gospod Hojs, ko je pač omenil Slovenijo kot del zavezništva NATO, ne, kjer se o stvarih predvsej bolj resno razpravljamo, vsaj hvala Bogu, kot pa v organih Evropske unije. In se tudi ne sprejema dvojnih meril na ta način. Ker pri tej migrantski problematiki evropske institucije in tudi mnoge evropske države uporabljajo dvakrat dvojna merila. Eno so tako, pač se dajo isti koš ekonomsko migracijo in ženske in otroke, ki dejansko bežijo pred smrtjo in se jih tretira na enak način. Po drugi strani pa s tem, ko se v valovih pač sprejema begunce iz ene smeri, popolnoma se pa ignorira recimo begunce iz vzhodne Ukrajine, jih je skoraj milijon po vzhodnoevropskih državah in po vzhodni Ukrajini, pa se o njih ne govori. In če recimo že Nemčija rabi delovno silo, ne odpre vrata za te ljudi, ki so civilizacijsko in kulturno bistveno bliže, poleg tega imajo boljšo izobrazbo in tako naprej. Ampak se to ne zgodi. Rabijo vizo. In jih zavračajo na meji. Hkrati pa se sprejme mimo šengenskih pravil, mimo dublinskega sporazuma vsak dan na tisoče, z ene druge smeri, z enega drugega kulturnega okolja. In je to, bom rekel, striktna, eklatantna uporaba dvojnih meril, zaradi katerih je Evropa danes izjemno ogrožena, če smo že pri varnostnem vprašanju. Migrantska ali pa zavožena evropska politika v zvezi z migrantsko populacijo, na migrantskim valom, lahko v osobnem procentu vpliva na referendum v Veliko Britanijo, na Brexit. Tam gre, da je po anketah je en dan 51-49 v eno smer, tukaj dan v drugo smer. Se pravi, bo šlo za lahko nekaj 100.000 glasov. Ne? In ta tema je pomembna. Ne? Euroskeptiki v Veliki Britaniji to vsak dan pravijo. Pa kaj ćemo delati v tej zvezi? Poglejte to zmeda v zvezi za migracijo. Ne? Pa kažejo slike iz Kaleja, ker ne, so vsak dan konflikti z ilegalnimi imigranti. Če pri Velika Britanija ven z Evropske unije, to pomeni tako 40% efektivnih vojaških ali po obrambnih potencijalov, ki jih je možno uporabiti kjerkoli, rekel globalno. Ne? In je varnostno Evropska unija zelo, zelo oskrbljena v tem smislu. Poleg tega je pa to pač korak, prvi korak razpada te skupnosti. In je to izjemno nevralgična točka. Ne glede na to, če bo Evropski svet te najbolj kompromisno rešitev za te britanske zahteve, to lahko popolnoma nič ne prispeva k pozitivnemu izidu tega referenduma. Da je Britanija ostala v Evropske unije, pozitivne v tem smislu, če se v tem času ne zajezi ta migrantska kriza. Si skoraj upam napovedati, kakšen bo tam rezultat. Ne, to je potem nekaj drugega. Ne? Je konec zlate dobe zdrževanja Evrope. Začne se obraten proces, ki je zelo težko zaustaviti. V tistem trenutku bodo vse te slabosti, ki smo jih, kateri smo prej govorili v slovenski politiki in v zanemarjanju vlastne identitete in vsega ostalega, prišle do izraza in bodo imeli lahko usodne posledice. Tako da situacija je skrajno resna, ni povzročena samo z tem migrantskim valom. Ne. Je pa to najmočnejši sprožilec in v letošnjem letu je vse na tehnici. Tako v nacionalnem smislu, kot tudi v smislu prihodnosti. Hvala. Hvala.
Hojs, izvolite. Jaz bom tukaj precej kratek, bi pa eno stvar vseeno pozoril, ki je vezana na vprašanje gospoda psihiatra in se pravzaprav veže na našo medijsko realnost. Glede, zanimivo je, da se danes ugotavlja, da so pravzaprav tudi kedenske dogodke v Nemčiji poskušali v prvi fazi pravzaprav prikriti. Torej, hoteli so tudi skozi, rečemo temu, neko odprto, pluralno medijsko družbo v Nemčiji, to zakrit, da ljudje tega ne bi videli. Zdaj, v Sloveniji smo bili priča v drugem procesu tega, da pravzaprav najprej nismo niti nič o tem poročali, glede na to, da sreče imamo internet, pa lahko sami kaj pogledamo, so bili prisiljeni v to, da so tudi začeli poročati o tem, kaj se dogaja v Kelnu. Potem smo prišli pa po moji oceni pravzaprav do vrha ledene gore, ki pravzaprav nakazuje, kako in kdo v Sloveniji lahko kaj pove in kaj ne sme povedati. Zdaj, mi imamo na žalost Slovenci to nasrečo, da imamo danes uradno kandidata za generalnega sekretarja Združenih narodov, ki je pred leti povedal, da to, da se je pobil 1000 ljudi, da se jih je zmetali v jame, rudniške rove, da se 50 let o tem smeli govoriti, da pravzaprav te ljudje niso bili deležni dostojnega pokopa, da je to druga razredna tema. Pa se mu je to mogoče kdaj, bi rekel, ko je bil predsednik nikoli, ne? Potem, ko ni bil več predsednik, se je to mogoče kdaj na televiziji pokazal. Potem imamo pa nagovega svetovalca, na žalost vseh univerzitetnih profesorjev, celo univerzitetnega profesorja, ki je ob dogodkih v Kelnu povedal, da je pravzaprav čist normalno, da je mlad moški, ne? Pride pa nekoga ali pa neko žensko posili, kaj pa če drugega narediti, če je ta prilika. Glejte, zdaj koncept je bil tak, ne, da se v bistvu pravzaprav to takoj umaknil iz vseh, bi rekel, srednjih poročil, tega pravzaprav niste mogli zaslediti nikjer več, razen nekega malega opravičila pa nekega pojasnjevanja. Nobeni mirovniki so v tem niso kaj dosti zarazali. Jaz sem začudil, da vse tiste organizacije in emancipiranih žensk niso o tem govorile, pravzaprav popolna blokada. Ampak pogledajte, zadeva je pravzaprav hujša. Zadeva je taka, da imamo danes na eni strani tega gospoda, ki dolga leta figuriral, ali pa še danes figurira kot politični komentator ali pa politični analitik, ki prihaja z levice, pa se mu danes ni zgodilo nič, jaz sem prepričan tudi, da bo zgodilo nič, še naprej bo univerzitetni profesor, še naprej bo govoril neumnosti. Na drugi strani imamo političnega komentatorja, ki prihaja z desnice, dr. Boštjana Turka, ko so ga obsodili zato, ker je povedal, kako se nekdo piše, pa komu je ime. Tako da... Nisem vedel, da je doktor Turk tudi danes tukaj, ampak gledajte, ne? In to je slovenska realnost, ne? In dokler ne bo tudi ta medijski prostor tako uravnotežen, da bodo Slovenci prišli do resnice, do tega, kaj dejansko se tukaj dogaja, toliko časa bo tudi migrantska kriza, ne, lahko predstavljena, kot je ni. Danes pravzaprav razen redkih posameznikov z desnice o migrantski krizi ne slišite prav veliko. Vlada, levica, uradni mediji se delajo, kot da tega ni. In tudi to je velika katastrofa za slovensko družbo. Hvala. Še 15 minut imamo časa. Predlagam za tri kratka vprašanja. Kdor ga bo postavil vprašanje, naj tudi pove, od koga želi odgovor. Ja, že prva roka, izvolite. Hvala za besedo. Mislim, moja... Mikrofon. Ste tukaj ne podali zelo obliko konstruktivne pa poglobljene zadeve. Samo moja teorija je, da to ni beg teh migrantov, pa da je to invazija. Kajti
verjetno mogoče pobrano lahko povedati, če bojimo čas, ne, odkot tem ljudem gnar. Ena teorija je, da so prodajali pač ene stvari in so potem imeli denar. Ne. Ti ljudje imajo ogromno denarja, ti potapci s temi ljudmi so na ta račun v teh letih zaslužili 3 milijarde evrov. Ne. Služijo in preko Makedonci, Srbi, taksisti, levo, desno, pa pustno, tu je zdaj manjša zlo. Ne. Spravo, tle je en denar, tudi organizacija, ker med njimi so bili ljudje, ki smo spremljali, ki so bili organizirani, so te ljudi na način napotovali. Skratka, tle se dolgoročno izvaja teorija Gaddafija še pred leti, pa tudi drugih, preko leta 75, vemo, ki je nastal OPEC, kako so izigrali Evropsko unijo in zahtevali eno pogodbo, da bi dovolili uvoz frankofonskih ljudi po vseh ostalih. Ampak, če bi zdaj samo želel, ne, mogoče pa to Janša, pa to, ali so kakvi indici, kdo zdaj stoji za vsem tem zadevam. Ker moja teorija je tudi, če gledamo zdaj Putinovo Rusijo, ne, on se čuti ogroženega od NATO pakta, vemo, kaj zelo dela sedi, kaj vemo, kaj dela v Alepo, mislim, to je noro, da cel svet opazuje, kako on bombardira bolnišnice in uničuje civiliste, 90% mrtvih je civilistov, pa se mu to dopušča, ne. Obenem pa on grozi to, vemo, Evropi z atomskim orožjem, on hoče destabilizirati NATO pakt, ko so bili pred leti veterani, ruski veterani generali v Sloveniji, so imeli preko prijateljske pogovore z našimi borci pa z veterani in so rekli, glavni preko njihov nasprotnika, pa njihovo glavno destovanje je borba proti fašizmu, NATO pakt je pa fašistična organizacija. To se vse pove, tudi Putin preko svojih obveščevalnih služb destabilizira Evropo. Najbolj grozljivo je, ko se ljudje v Nemčiji in drugje zbojevajo in ko imajo demonstracije, jih pa levičarski mediji ali pa ne vem kdo označuje, da so nacisti. Poglejmo zdaj Hrvaško, kaj se dogaja z novo hrvaško vlado, ker je glavni problem, da je imamo minister za informiranje, odnosno za kulturo, eno črko na kapu. Zadeve so dodatno grozljive z tega ideološkega boja. In tle bi, če ne kdo bi lahko to odgovori, kje, zdaj to jaz peram preko interneta in imam pač 2 plus 2 in seštevam, kaj se v bistvu dogaja. Tudi vi veste, da ta grožnja s taktičnim nuklearnim orožjem je zelo verjetna in zelo, vemo, pred 3 meseci so prišli avijano najnovejše atomsko orožje za lovce F-16, ne, ker verjetno ne bo strateških preko atomskih, če bo vojna, bojo pa obrekli na taktični nuklearni udari. In s tem že Putin grozi Evropi že zadnjih par let. Ne. Vemo, kaj se to dogaja. Tudi Evropa je na en način oklopljena tudi zaradi teh zadev, ki jih Putin izvaja, ker Rusi se dobesedno čuti ogroženega od NATO pakta in največja doktrina Putina je, da je sovražnik Rusije številka 1 ZDA. Tudi tle vemo, koliko je ura in da v tem kontekstu te migrantske krize in po mojem mnenju to invazijo organizacija se dogaja tudi ta problem preko skozi zahod in interes Putina se destabilizira zahodno. Tudi če mi lahko ne način to odgovoriti, da pač imajo tudi informacije v tem smislu. Hvala lepa. Hvala. Najprej ste izvali gospoda Janšo. No, kdo je zadaj? Za tem zadnjim valom, ne, ki je zdaj na poti, je vzrok zelo jasen. To so ruska bombardiranja v pokrajini Alepo, ki so pač omogočili napredovanje Asadovih sil. Tam je bila pač utrjena, deloma je še ta, lahko rekli, od zahoda podprta opozicija Asadov, ne, predvsem njih Rusi bombardirajo islamsko državo malo za propagando. In tam so glavni Asadovi nasprotniki, mimo grede, v interesu Asada je in Putina, ki ga podpira, da ti ljudje gredo ven. Ne? In ta val pač je tukaj. Ne? Tukaj. Turki sicer zadržujejo deloma to na meji, ampak vprašanje koliko. Koliko je iskreno tudi, koliko imajo kapacitet. Zdaj, pomladni val, lansko leto, ne? Prej prednje še Merklo dala kakršno koli izjavo, pa so sprožili, ne, v veliki meri, sprožili v veliki meri oblasti Turčije, Jordanije in Libanon. Deloma, moram reči, jim to niti ni možno zameriti. Zakaj? In ko se je vojna začela v Siriji, ne, in so begunci preplavili sosednje države, pa te sosednje države naslavljali na Združene narode, na Združene države, na Evropsko unijo,
vsak dan apele, naj se nekaj naredi. Ne? Potem se je to število beguncev povečalo, ne? Za Libanon in za Jordanijo to je tudi silno ekonomsko breme. Tri leta in pol se je to več ali manj ignoriralo. Ne? In vojna se je res razplantevala in število beguncev je raslo. Potem so pa začeli lokalni časopisi v teh državah, oziroma nacionalni časopisi v teh državah, nekrat objavljati lestvice ugodnosti za prosilce za azil v evropskih državah. Ker bo točno napisano, kaj dobi prosilec za azil na Švedskem, v Nemčiji, v Avstriji in tako naprej. Ne? Ti časopisi so se seveda širili po teh begunskih taboriščih. To so videli jasno tudi organizatori, ne, se pravi tisti, ki so hoteli tukaj kaj zaslužiti. In tako se je ta val začel, ne? Oziroma pokrepil. Ljudje, predsednik Evropskega sveta Donald Tusk je lani obiskal begunska taborišča v teh državah, govoril sem z njim nekaj dni po tistem, rekel je, ko sem jaz prišel med te ljudi, so me obkrožili in so začeli govoriti, pridemo. Vse jezike, vi komt. Ti ljudje so prepričani, da jih Evropa vabi. Ker kako si naj drugače razlagajo, recimo podatek, da prosilec za azil je takrat na Danskem dobil 1500 evrov na mesec. Plus i stroški, ne? Plus i ostali stroški. In ni bilo dosti drugače v ostalih skandinavskih državah, v veliki meri zelo ugodno tudi Nemčija, Avstrija. Zdaj je to vse že spremenjeno in so je to znižene in tako naprej. Gledajte, ne? To je letni dohodek, ne? Dolj, v mirnih časih. In se je to umetno spodbudilo in so se odpravili na pot. Potem tukaj je prišla še ta, rekel, velika pripravljenost Grčije, ne? Ki je nastopila v nekem času, da se to, da se Schengen pač tam ne izmaja. In smo ta val dobili. Odhod in denar za potovanje. Zdaj, ko gre za več, v teh kolonah, ki jih vidimo, je vse. Ne? Je vse. So begunci, so migranti in so teroristi, je vse. Zdaj, največja napaka je, da se Schengen ne upošteva, da se ne dela triaža in da se to ne preveri. Čez dve šengenski meji pridejo ali pa so prišli, pa se ni vedelo, kdo je bil. Ne? Tudi te, ki so Avstrijci zavračali, ker so ugotovili lažno identiteto, so jih poslali nazaj v Slovenijo, ne, tukaj so jim pa, kot pravijo, svetovali, pač prijavili se pod drugim imenom, pa so ga odtaknili nazaj v kolono, pa je šel v naslednji rundi skozi, zato pač so policija rekla, pri nas ni noben ostal. Ne. Ampak potem so se pa pojavili ti teroristični napadi in dokazi, kako so ti ljudje pač prišli preko te balkanske poti. Tako tukaj vse. Ne? So dejansko ljudje, ki bežijo, ne? Pred smrtjo. Je ekonomska migracija, so tisti, ki so pač to izkoristili pa, ne? Zaradi tega, ker so pričakovali, kot je rekel prej dr. Rupel, nebesa pač v Evropi. Ne? Če so videli te lestvice s temi socialnimi transferi in beneficijami, jasno, ne? Pa z možnostjo šolanja za otroke in boljše življenje. In to je pol tako, ne? Danes vsak je imel mobitel, ne? Ko je prišel na Švedsko, je poklical domov in se je še cela vas potem seveda odpravila za njim. Zato se je ta val krepil. Ne? No, in potem prišla še ta izjava Merklove, ki je polemizirala z Mađari, ne? Ki so pač sprašovali, da se zdaj dublinski sporazum spoštuje, ali se ne spoštuje, kaj je zdaj. Je rekla pa, ne, in to Nemka, ne se pravi, ki so bili vedno najbolj striktni za spoštovanje vseh pravil in regulacij, kričijo po evropskih svetih, kadar po svetih Evropske unije, kadar kakšna država kaj ne spoštuje. Ne, da, mogoče pa zdaj ne bi nekaj časa to spoštovali. Ne. In je to potem tudi preprečilo neke resne reakcije pristojnih evropskih institucij in institucij nacionalnih držav. Pa dalo izgovor, seveda, te levičarske politike, o katerem
kateri sem prej govoril, ki tukaj vidi pač enostavno nove volivce. Ne. Vse to je v zadnju, gledaj. In za te stvari se ve, obveščevalne službe ne, so to napovedovale. Ne. Težko bi rekli, da je kakšna vlada v Evropi, ki ni vedela, kaj prihaja, ker se je to napovedovala. Brali smo ta poročila, ne. Kar se tiče financiranja, nekaj verov imajo sami. To, kar je islamska država poslala v Evropo, jasno, da je tudi financirano. Ne. Se tudi ukvarjajo s tem. Ravno danes je bila velika konferenca o tem, kako preprečiti financiranje tega, ampak za to, kar je že prišlo, je prepozno. Ne. In seveda niso vsi teroristi. Ne. Če je vsak 10 tisoč varnostno, če je vsak 10 tisoč od teh varnostno riskanten, vprašljiv, rizičen, imamo zelo velik problem v Evropi. Zelo velik problem. Ker nekaj ljudi lahko zasejo v nekem mestu neznansko paniko, če je to še malo bolj organizirano. Postavite si, da se to, kar se je zgodilo v Parizu, ne, zgodi na 10 mestih krati v Evropi. Ne, se življenje zastane pravzaprav. In so posledice takšne in drugačne silne. Tako da, tudi potem se države sprejemajo ukrepe, ki so daleč pretirani, kot recimo Francija, ki nič ne zadevajo samega bistva problema, vse ostalo trpi. Tako da, no, pa ni se izključiti sveda tudi, ko gre za financiranje, ne, neposrednega angažmaja ruskih obveščevalnih služb, ker ta migrantska kriza je prišla izjemno prav sveda Moskvi, ne, ravno takrat, ko ne, se je postavilo vprašanje sankcij mednarodne izolacije zaradi teh ravnanj, tudi zaradi nespoštovanja dogovora iz Minska in se je cel svet ukvarjal z njimi, ne, je prišel ta migrantski val, enkrat je bilo to vse v drugem planu, nihče več se ni s tem ukvarjal. Putina so začeli imati celo kot nekoga, ki bo pa zdaj rešil situacijo in v Siriju spostavil red in je ta fama padla zdaj šele zadnji teden, ko se je Evropa dejansko soočila z novim begunskim valom. No, mimo grede, včeraj slovenska vlada sprejela sklep, da se v Ljubljani postavi spomenik ruskim in sovjetskim vojakom, ki so padli v obeh svetovnih vojnah. Otvoritev je predvidena julija in takrat ne bi Slovenijo počastil tudi z obiskom gospod Putin. Hvala. No, še zelo kratko. Zelo kratko odgovor ima še dr. Štuhec na vprašanje. Jaz bi temu dodal samo to, da v vsakem primeru je begunska problematika, ki je del te cele zgodbe bila zlorabljena in izkoriščena od različnih strani in z različnimi interesi. Ampak to nerazumljivost, ki jo nihče od nas ne razume, zakaj je Nemčija tako reagirala, da jo podkrepim tudi še z nekim podatkom, ki prihaja iz njenih blogov, namreč Oliver Müller je direktor Caritas International, in je v svojem članku aprila lansko leto, ki ga je objavil v nemščini, ne, tudi med drugim govoril o problemu, ki je povezan z begunskimi centri v sosednjih državah Sirije, namreč, da je mednarodna organizacija za prehrano, ki je oskrbovala te begunske centre, že leta 2014 opozorila vse članice Organizacije Združenih narodov, da primanjkuje sredstev za to, da bi lahko naprej tem beguncem v teh begunskih centrih na dan, da bi jih na dan lahko skrbeli z $1. To je potem tako drastično vse nazadovalo, da je recimo v drugi polovici leta 2015 prišlo samo še $7 na mesec. In vsi apeli, ki jih je ta organizacija pošiljala na OZN, niso naleteli na doben resen odziv vse do
jeseni 2015. Torej se tudi tu lahko vprašamo, komu vse je v interesu, da povzroča to krizno situacijo, v kateri potem dejansko tisti, ki so najbolj obogi, vedno najbolj nastradajo, tisti, ki pa to instrumentalizirajo, pa so absolutno in sigurno podprti tako finančno, kot očitno tudi politično z večjih strani. Pa še samo ena misel, po mojem gre pri tej celi zgodbi za destabilizacijo iz severa, destabilizacijo Evrope iz severa in iz juga. Na jugu sta glavni akter Grčija in Turčija, na severu pa Putin, ki s bicikli prevaža migrante iz Rusije na Finsko, Norveško in skandinavske države. In da je prišlo že na Švedskem tudi do ustrezne reakcije, je že eden izmed pokazateljev, kako so skandinavske države postale ogrožene zaradi tega, ker je tudi ta severni tok tisti, ki destabilizira pa demokratične družbe v skandinavskem območju. Hvala. Še gospod Janša ima podatke. Gledajte, nekaj številk za to, da se bomo zavedali dimenzija problema. Hotel sem biti natančen, zato sem jih mesec iskal po spletu. 15. novembra so mednarodne agencije objavile zadnji uradni podatek o situaciji v Siriji, ki pravi, da je bilo do takrat 270 tisoč ljudi ubitih, 7 milijonov notranje razseljenih, ne? Se pravi beguncev, ki so nekje na ozemlju Sirije, 4,2 milijona beguncev izven države, ne? In 13 milijonov ljudi v Siriji, ki so lahko jutri begunci, ker pač nimajo zagotovljenih normalnih osnovnih pogojev za življenje. Doslej od teh številk v Evropo iz Sirije prišlo manj kot milijon ljudi. Prav, večji del problema še ne reši in če tam vojna z neko resno intervencijo ne bo ustavljena, ne? Pravzaprav problem ni rešljiv. Hvala. Obljubil sem tri vprašanja. Enega smo absolvirali, zelo kratek vprašanje in tudi odgovor kratek. Izvolite. Hvala lepa. Samo to bi povedal, moji prijatelji, iz katere občine tam prihajajo iz Gornje Radgone, hodijo, morajo hoditi, ker so brezposelni, v Lenda, v vsak dan, ureja s tistimi begunci in tako dalje. Pravi katastrofa. Vsak dan se morajo popolno trikrat umiti in tako, to je neverjetno. Drugi što, Evropi smo zaupali, rekla je evropski ščit. Kje je ta evropski ščit? Lepo prosim. Rusija vrača udarec Ameriki, Amerika je naredila kaos dole. Jasno in glasno, ljudje božji. Vse pa jasno in glasno. Amerika dela bedaka iz nas in Rusija isto z nas. Vsi delajo bedaka iz nas. A ni tako? No, to bi samo povedal. Hvala. Ja, hvala. Kakšen odgovor, gospod Rupel, gospod Hojs? Jaz bi rad morda dodal k tej debati, ki je res dobra. Še to, da se je zgodba začela že mnogo prej, zgodba z migracijami in tako naprej. Spomnite se Lampeduze. Spomnimo se dogajanja v Južni Italiji in premikanja množic iz Severne Afrike proti Evropi. Mi smo malo pozabili zaradi tega, ker se toliko ukvarjamo upravičeno seveda z sirsko krizo, da je prav en del te zgodbe tudi kriza v Libiji, kriza v Egiptu, torej propad tako imenovane arabske pomladi in tako naprej. Drugo, tle je zelo upravičeno in utemeljeno omenil Janez Janša problem med Ukrajino in Rusijo. Mi smo, bi rekel, na nek način zelo mehko reagirali na eno zadevo, ki je temeljna, ki je usodna. Namreč, da je Rusija preprosto si priključila Krim.
na kar se je seveda vojna začela še v Donetsku in Lugansku. Seveda, namesto da bi Evropska unija takrat prav, da bi si alarmni zvonci zazvonili, so bile sprejete nekatere pač sankcije, ki se jih pa vsi sramujejo in na nek način poskušajo potlačati pod mizo. In zdaj, če smem predsedujoči eno anekdoto povedati, ki spada tukaj zraven. Leta nazaj sem bil v družbi tedanjega predsednika vlade na obisku pri tedanjemu predsedniku Francoske republike Jacques Chiracu. Takrat je bilo v zraku vprašanje, ali naj Turčija postane članica Evropske unije, in Chirac je rekel, jaz mislim, da imamo mi seveda z muslimani zelo veliko problemov v Franciji, in potem navajajo vse mogoče anekdote in tako naprej, s katerimi se ne bom utrujal. Rekel, ampak mi smo dogovorjeni z Nemci, da se podpiramo, obstaja neka pač povezava med Nemčjo in Francijo, in moj prijatelj Schröder, iz njega že omenjen tukaj v današnjem pogovoru, je rekel, da bo Nemčija podprla torej vstop Turčije v Evropsko unijo. Schröder že ve, kaj dela, potem je pa se malo pomežiknil, pa je rekel, poglejte, gotovo ne bodo Turki ali pa ti priseljenci ali pa muslimani volili krščanske demokracije v Nemčijo, ampak bojo volili svoje socialne demokracije. Skratka, en motiv v ozadju vsega tega je bil seveda tudi globoko političen. In žal smo na nek način žrtve in ujetniki te nesmiselne politike, ki bo danes v njih. Hvala. Še zadnje vprašanje. Tukaj gospod Breznik je že vidno roko, a tam tudi. Gospod Breznik, boste pa drugič. Izvolite. Ja, ne skipit, samo tri. Zelo kratko, prosim. Tri kratka stališča. Prvo, dve veri v eni državi. Poznamo 16. stoletje, takrat je bil konflikt katolicizem, reformacija. Razrešil se je na ta način, da je obveljalo načelo v dve sovražni veri v isti državi ne smeta obstajati. Se pravi, ljudstvo je mora imeti vero svojega vladarja, oziroma se odločiti, katera je njegova glavna vera. To je en moment. Drugi moment, Narodna garda. Jaz bi predlagal, jaz se zauzemam za konc demonizacije domobrancev. Ukolikor komu manjkajo podatki o tem, kaj so domobranci bili, jih lahko posredujem. Bi se eno delovno telo ustvarilo in da se jih neha demonizirati. Glede sedanje situacije bi pa, ker gre za predlog Narodne garde in ob obstoječi vojski, takrat je prišlo do konflikta in seveda so bili domobranci izigrani. Domobranci niso bili narodni izdajalci, so bili zavedni Slovenci. Ne? In so bili nesrečne žrtve. Ne? To je druga stvar, o tem predlagam samo dejansko en temeljit, strokoven krok, debato, znanstveno raziskavo, kaj so to demobranci zares bili. Ne. To, kar je govorila tale gospa poslanka, mi smo se borili proti okupatorju, oni so se borili proti nam, ne drži. Oni so se borili za oblast in za komunizem, demobranci so se borili proti komunizmu. To je bilo. Javno lahko povedali na televiziji. In žaljenje, stalno poteka že 70 let, žaljenje nesrečnih otrok, nesrečno umorjenih, nesodno pomorjenih očetov. Kdo se bo tem ljudem upravičil, prosim? Jaz jih poznam vsem na Trnoj Gori. Ni treba delati, če Trnoj Gori na Ljubljano so. 70 let prenašajo se na materje. Čisto je upravičeno. Ljudi, ki nimajo nasitorijo. Potem pa še zadnja stvar. Islam v Sloveniji. Prvo tole načelo 16. stoletje. Islam čez 30 let na Slovencu ne bo. Ne? To verjamem, da imajo tak namen. To je čist verjetno. Samo jaz mislim, da smo Slovenci le avtohton narod tukaj. Islam tukaj ni avtohton, ampak je bil zgodovinski sovražnik. In da imamo na vsak način pravico določati čist lepo ustavno avtohtonost prebivalstva glede na materni jezik. Zaprav, tukaj so avtohtoni ljudje
in na tisti, ki, katerih materni jezik je slovenščina, tisti, in glede na procent teh ljudi, katerih naš narodni jezik je slovenščina, imamo slovenske matere, na ta procent prebivalstva se določi maksimalni procent prebivalstva, katerih materni jezik pa ni slovenščina. Na ta način mi se da rešiti, bomo brez pravil na tem področju, nas bojo dejansko preplavili in bomo odšli iz arene zgodovine. Hvala lepa. Hvala, no to so bili zanimivi predlogi, vsi smo jih slišali, ker je čas potekel, bi pa jaz predlagal naslednje, da se še kdaj dobimo in pozivam Zbor za republiko in združenje, to se pravi za vrednote slovenske osamosvojitve, da še kdaj morda na še bolj aktualno temo skliče takšno javno tribuno. Vsem se zahvaljujem, najprej govorcem in pa tudi vam in še lep večer naprej. Hvala.